Aleksander van der Bellen, nekdani vodja zelenih, je prisegel kot predsednik Avstrije. V parlamentu je izrekel tradicionalno prisego, pri čemer se je odrekel dodatni verski prisegi. Gospa predsednica, prisegam, da bom zvesto spoštoval ustavo in vse zakone republike ter svojo dolžnost upravljal po najboljšem vedenju in vesti. Weltmaßstab doch sehr kleiner Staat sein. Lassen wir uns nicht verführen. V govoru o prisegi je novi avstrijski predsednik med drugim pozval k sodelovanju v državi. Pri tem je spomnil na skupne temeljne vrednote, od politike pa je terjal rezultate. Spomnil je tudi, da je oče bil ruskih, mati pa estonskih korenin. Moji starši niso imeli avstrijskih korenin, rodil sem se kot migrant, ko sem bil še dojenček, smo odšli na Tirolsko, tam sem odraščal, v Innsbrucku sem hodil v šolo in tako naprej in sedaj sem tukaj pred vami kot predsednik. Van der Bellen, ki bo na položaju prihodnjih 6 let, pa je prisegel ravno sredi vladne krize in ugiban o predčasnih parlamentarnih volitvah. Koalicijska vlada na Dunaju se je namreč znašla v krizi. Kancler Kern, ki izhaja iz vrst socialdemokratov, je dal podkanclerju iz vrst ljudske stranke čas, da skupaj izdelajo določila reformnega vladnega programa. Kern pa je prav tako zavrnil možnost predčasnih volitev in dodal, da sta sedaj v teku intenzivni dialog in pogajalski proces. Van der Bellen bo sicer moral po prihodnjih parlamentarnih volitvah imenovati novega kanclerja.